Lepo pozdravljeni iz Samostanske kleti. Danes smo zaključili z drugim dnevom martinovanja pri Sveti Trojici. Predstavili so se nam folklorna skupina. Predstavili smo se z štajerskimi plesi, in sicer z Štajriš, Pobreška. Zapeli smo tudi primerno pesem za današnji čas in seveda En hribček bom kupil. Prav tako smo obsodili moštek z igro obsodbo mošteka. Celo poštene pivce je napenjalo, črvičilo in so imeli drisko. Malo spreminjam svojo sodbo. Ti si Moštek kriv. na vse zadnje ni kriv. Igra sojenja mošta je bila vredna nasmeha, tako da mislim, da se turistično društvo kar dobro pripravi, vsaka jim čas, da pripravijo take igre in bilo je enkratno. Smo tudi slišali veliko napitnic Rudija Šantla. Jest pa moj chłażek se rada i mała, Slovenca wabi, če se opitne gabi. En hribček bom kupil, bom trsek sadil. Prav tako smo na koncu, kot to delamo malo drugače, blagoslovili mlado vino. Tako kot marsikatere druge stvari izročamo Božji blagoslov, tako tudi na priprošnjo svetega Martina blagoslavljamo novo vino. To je vinski svetnik. Potem je potekalo druženje do jutranjih ur. Mošt smo že spremenili v rujno kapljico, tako da upam, da uživate tudi vi. In pa se vidimo še na kakšnem martinovanju, če ne letos, pa naslednje leto. Das ist der beste rote Mosch, was ich bis jetzt getrunken habe. Und ich bin total begeistert, was ich hier alles bis jetzt gesehen habe. Ich habe das noch nie gesehen. Wunderschön. Und ich werde es wieder weitergeben. Wenn ich nach Hause komme, werde ich eine riesige Reklame machen von Slowenija, Sveta Trojica. Vinogradniki poznamo pravzaprav tri svetnike posvečenemu vinogradništvu. To je Sveti Urban, 25. maj. Takrat vinogradniki gremo v vinograd pogledati, v kakšni kondiciji je trta, in takrat že damo prvo oceno, vse predvidoma, kako bo v tistem letu tudi trta obrodila, če ne bo kakšne vremenske nestečnosti. Drugi praznik je 11. november, to je dan Martinovo. O tem je seveda dosti govora, moram reči samo to, da se Martinovo pravzaprav praznuje celi teden v takšni drugačni obliki, in tu ob Martinovem tudi vinogradniki radi ponudimo vino prijateljem, znancem, da dajo svojo osebno vino. Čelo rundo daj kovčajka za družbo staro. In pa še seveda potem še rečemo tretji taki praznik, to je Štefanovo, takrat pa gospodar že označi v kleti svoj sod, kateri je njegov, katero bo imel za posebne priložnosti. Vse te stvari nas nekako spominjajo na to, da je tudi vino Božji dar, da je namenjeno temu, da človeka nekako krepi, da ga razveseljuje in seveda ga vabi tudi tako kot svetega Martina k darežljivosti, sodelovanju, k druženju, skratka vsemu temu, kar nekako lepa, poštena, vesela družba prinaša. Letos smo prvo leto organizirali martinovanje v 2 dnevih. To je zelo zbujajoče, kajti oba 2 dni sta bila dobro obiskana. Tako da nekako ta praznik obražujemo res dvojno, tudi 2 dni se imamo lepo, tako da drugo leto zopet vabljene, da bo nas več. Zahvaljujem se z tega mesta turističnemu društvu Sveta Trojica za več kot odlično predstavo sojenje moštu. Zahvalil bi se folklorni skupini domačega društva kulturnikov za odličen, izpeljan nastop.
Hkrati pa velja tudi zahvala Društvu vinogradnikom za popoln večer, že drugi dan so dokazali, da so več kot ta pravi. Torej, z tega mesta bi se želel tudi zahvaliti predsedniku Petru Leopoldu, glede na to, da je eden od večjih organizatorjev in zaslužen krivec, da se nam tukaj ne godi slabo. Ob tem priložnosti pa še vabim vse, ki vas veseli ples in petje, da pridete nas pogledat ob naši okrogli obletnici 30-letnice folklorne skupine pri Sveti Trojici, in sicer 26.11. ob 5:30 v Kulturnem domu. V Sveti Trojici v Slovenskih Goricah se marsikaj dogaja, vedno je veselo, vedno je pestro, zato se vidimo na drugem dogodku. Do takrat pa na zdravje iz Svete Trojice.